hiša velik in 10 milijard evrov vreden teleskop zdaj potuje v končno orbito, tako imenovano točko L2, od Zemlje oddaljeno 1,5 milijona kilometrov. Ob tem se je počasi uspešno odprl, razprl 6,5 metrov široko glavno zrcalo in razvil kot teniško igrišče velik sončni ščit. Gre res za tehnološki dosežek, ki ga še nismo naredili. Gre za čisto nove tehnologije tega teleskopa. A minilo bo še vsaj pol leta, pojasnjuje astrofizičarka dr. Maruša Bradač, ki pri projektu sodeluje že desetletje, preden bo teleskop, ki bo gledal globoko v preteklost, ko je bilo vesolje staro le nekaj 100 milijonov let, na Zemljo poslal prve posnetke in podatke. Sama sodelujem pri skupini, ki bo raziskovala prve galaksije, ki so nastale v vesolju. Tukaj skušamo najti odgovor na to, kako je nastala naša galaksija in s tem v bistvu priti bliže do odgovora o tem, kako smo nastali, kako je nastalo naše osončje. Seveda pa bo web opazoval mnogo drugih stvari. Raziskoval bo tako naše planete, recimo ali je voda na Marsu, kot pa tudi planete izven našega osončja. In predvsem bomo z webom lahko raziskovali, iz kakšnih sestavin so atmosfere teh planetov in tako prišli bližje do odgovora o tem, ali je možno življenje na takšnem planetu. Čeprav je od pristanka na Luni minilo več kot 50 let, človeštvo nad vesoljem nikoli ni zares obupalo. Nasprotno, v vesolju se zadnja leta dogajajo tektonski premiki, tudi zaradi res velikih podvigov. Eden pomembnejših projektov v astronomiji bo observatorij Vere Rubin, ki ga gradijo v Čilu. Kot pojasnjuje dr. Andreja Gomboc, ki z Novogoriško univerzo sodeluje pri projektu, bo pomagal razumeti, kaj se dogaja v naši galaksiji, zlasti pa iskal odgovore na temeljna kozmološka vprašanja, iz česa je vesolje sestavljeno, kaj se je dogajalo v zgodnjem vesolju, kakšne so lastnosti temne snovi in temne energije. Ta observatorij Vere Rubin bo tudi naredil nekak najboljši popis vesolja doslej. Se pravi, od ogromnega števila objektov v našem osončju, naprimer asteroidov, do oddaljenih galaksij, tako da ocenjujejo, da bo zaznal, opazoval približno 20 milijard zvezd in pa približno toliko 20 milijard galaksij. Gre torej za raziskave, pojasnjuje astrofizik in komunikator znanosti dr. Jure Japelj, ki išče odgovore na temeljna vprašanja človeštva. Odkot prihajamo, smo v vesolju sami. Če bi našel življenje nekje drugje, če bi lahko potrdili, da se življenje res nekje drugje dogaja, bi imel to res zelo velike posledice za to, kako mi dojemamo sebe. Ali obstaja življenje še nekje drugje v vesolju, je eno velikih vprašanj človeštva. Zaenkrat je še vedno odprto. Morda bomo dobili odgovor nanj že v naslednjem desetletju ali dveh, kar pa seveda ne pomeni, da bomo videli vesoljce ali jih obiskali ali karkoli podobno. Glavni tarči vesoljskih osvajanj in raziskav, najpomembnejša cilja vesoljske tekme, še vedno ostajata tudi Luna in Mars. Državne vesoljske agencije in zasebna podjetja iz Združenih držav, Kitajske, Japonske, Izraela in od drugod kar tekmujejo, kdo bo tja prej poslal novo odpravo. Luna in Mars sta seveda vabljiva, ker sta dosegljiva. Torej, potovanje do Lune in Marsa se da izvesti v nekem normalnem potovanje do prve zvezde bi trajalo več tisoč let, seveda prve zvezde izven našega osončja. Luna je praktično na našem dvorišču, oddaljena je vsega 1 svetlobno sekundo. Mars je pa seveda zanimiv tudi, ker je relativno blizu. Glede recimo na druge planete, Mars ima trdno površje, ima tudi podobno površinsko temperaturo kot ima Zemlja. Nima pa več tekoče vode na površju, nima magnetnega polja in nima več goste atmosfere, kot jo ima Zemlja in ki nas tukaj na Zemlji ščitita pred sevanjem z vesolja. Tako da to so pomanjkljivosti Marsa in to tudi otežuje recimo morebitno bivanje posadke potem na Marsu. Prav zato je jasen dr. Japelj, imajo morebitne človeške misije na Mars v prvi vrsti simbolno in ne toliko znanstvene vrednosti. Recimo, da pridemo na Mars, recimo, da na Marsu v 50 letih ustvarimo neko manjšo skupnost ljudi, ki bi dejansko tam živeli.
Če bomo na to odkrivanje vesolja gledali kot na osvajanje, potem bo ta skupnost sestavljena iz nekaj bogatašev in večine ljudi, ki bodo tam zaslužni praktično, ne? Ker v vesolju je tako, da niti zrak ni zastonj. Na Luno naj bi ameriška vesoljska agencija NASA sicer posadko poslala v okviru projekta Artemis. Gre za projekt, pri katerem posredno sodeluje tudi slovenski kozmolog dr. Anže Slosar, vodja skupine za astrofiziko in kozmologijo v Brookhavenskem laboratoriju ameriškega ministrstva za energijo. Z raziskovalno skupino pomaga pri izdelavi majhnega radijskega teleskopa, ki bi ga NASA v nekaj letih poslala na skrajno temno stran Lune. Da bi probali meriti radijska varovanja pri zlonskih frekvencah s tem. Point daljne strani Lune je točno to, da si nekako zavarovan od vsega sevanja po teh frekvencah, ki pridejo z Zemlje. Je pa res, da so ta pozavanja predvsem tehnološko zelo zahtevna. Pozavanje z Lune ima neke čisto posebne probleme, ki jih recimo z Zemlje nimaš. Ne moreš si z šrafenciklom malo popraviti. Temperaturne razlike med dnevom in časom so zelo velike, imaš zelo omejen budget mase in energije. In to nekako je zanimivo, čisto tako praktično, kako bomo te stvari naredili. Ne le vele sile ZDA, Kitajska, Japonska, Indija, Kanada, Nemčija, Francija, v vesolju je tudi Slovenija. Septembra 2020 sta v orbito poletela prva slovenska satelita. Trisat, ki so ga v sodelovanju z mariborskim podjetjem Skylabs v celoti razvili na Mariborski fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko, zdaj tam že snujejo novega, ter satelit Nemo HD, ki so ga razvili v Centru odličnosti Vesolje SI. O tem, kaj vse s tem satelitom pravzaprav spremljajo, pojasnjuje direktor centra Tomaž Rodič. Lahko ponujamo podatke o hrani, vodi, klimatskih razmerah in potem v stanju okolja v urbanih in naravnih površinah, vključno z podatki takrat, kadar se zgodijo kakšne naravne nesreče. Poleg tega pa spremljamo promet lahko na kopnem, morju in obalah. Tukaj vidimo recimo cestni promet ob letališču, potem tudi kako letala se pripravljajo na vzletanje. In če pogledamo še en posnetek, na katerega smo zelo ponosni, je tudi recimo na newyorškem letališču smo pogledali, kako vzleta letalo, tako da lahko spremljamo ne samo stanje, ampak tudi določene dogodke na Zemlji. Da potovanja v višave niso le domena velikih in bogatih, dokazujejo tudi številni drugi podvigi. Rok Capuder je bil pobudnik projekta Vič gre v vesolje, ko je skupina 20 dijakov nad zemeljsko površje poslala balon, sondo z nekaj merilnimi instrumenti in kamerami. Celo šolsko leto smo jo izdelovali in potem smo jo tudi spustili na pot do roba vesolja, 32 km. To je bil v bistvu zame moj prvi tak tehnološki projekt, ker sem delal z dijaki. Takrat sem bil tudi učitelj na gimnaziji Vič, škofijske. In potem je to potem naprej v bistvu zgradilo v to, kjer smo danes prava zavod 404. Danes v zavodu 404 mladim pomagajo, da uresničijo svoje ideje, razvijajo različne projekte. Ena od ekip prav zdaj izdeluje stabilizator za pristajanje rakete. Tole je pravzaprav spet ena izmed načinov, kako bomo kontrolirali raketo, pravzaprav spet samo prototip, ni dejanski raketni motor gor. Tudi, če ne vemo, kako je to varno, ampak ja, načrt, če bo šlo vse po načrtu, hočemo, da tudi kaj vzeti. No, pa se že, da je tehnologija v bistvu toliko napredovala, da lahko že z relativno majhnim finančnim vložkom raziskujemo vesolje. S to teleskopijo, s to kakšne atmosferske sonde, kakšno modelarsko raketo izdelamo, tako da je vesolje, kljub temu, da je še vedno enak daleč, mogoče malo bližje. V stratosfero na višino 25 km je svojo amatersko raketo novembra lani z vojaškega poligona na Poljskem izstrelil tudi Andrej Vrbec. 35 kg težka in 3,5 metra dolga dvostopenjska raketa, ki je v 10 sekundah dosegla hitrost 3700 km/h, je bila opremljena z naborom različnih instrumentov. To so razni modeli altimetrov in pa recimo GPS trackerjev, podatke o poziciji in višini pošilja prek radijske zveze na Zemljo. Na ta način lahko raketo potem najdemo. Potem so pa tukaj še razni timerji, višinameri in tako naprej. V bistvu zmerijo, ko gre raketa visoko, s kakšno hitrostjo, kakšen pospešek. Z gradnjo amaterskih raket se Vrbec, v preteklosti tudi aktivni tekmovalec v raketnem modelarstvu, ukvarja že 15 let.
V bistvu tako se mi zdi zelo fascinantno, da v bistvu da s svojimi rokami izdelaš neko stvar, ki potem odleti v vesolje. Večino vse izdelam sam, kar lahko na teh strojih, ki jih imam. Medtem že snuje nove podvige, že letos namerava raketo poslati 50 km visoko, na to je cilj vesolje, torej 100 km nad Zemljo. Vesoljsko industrijo so močno spremenila, predvsem pa pocenila zlasti zasebna podjetja. Nove, bistveno cenejše tehnologije so povzročile, da je izstrelitev v vesolje vse več. Če je denimo NASA izstrelitev raketoplana v orbito pred dobrim desetletjem stala več kot $600 milijonov, lahko SpaceX Elona Muska danes odpravo v vesolje prepelje že za desetino te cene. Medtem pa vse bolj realen zaradi podjetij, kot so SpaceX, Blue Origin in Virgin Galactic, postaja vesoljski turizem, luksus potovanja v vesolje, rezerviran za peščico najbogatejših, ki pa z raziskovanjem vesolja, to je treba vedeti, nima prav nobene zveze. Meni vesoljski turizem prav nič ne navdušuje. Čudujemo neko bogatstvo, ki ga imajo. Namesto da bi občudovali na primer pogum astronavtov, ki so že v bistvu na mednarodni vesoljski postaji že 21 let stalno prisotno človeško posadko. Tam niso za svojo lastno zabavo, ampak zato, ker delajo različne znanstvene poskuse, ki so koristni potem za znanost in človeštvo. To, kar ti milijarderji zdaj se demonstrativno meče vesolje, se mi zdi malenkostni okusno. Če še ni drugo iz okoljevarstvenega razloga in naprej. Če hočeš okusiti breztežno, se lahko vlečeš do stola, bi boš imel za 20 milisekund, Še ena nepomembna težava. Ker so odprave v vesolje vse cenejše, je tam vse večja gneča. Samo Muskov SpaceX namerava denimo v okviru projekta Starlink v orbito v 2 letih poslati kar 12,000 satelitov. To pa pomeni vse večjo verjetnost trkov in nastanek oblaka vesoljskih smeti, skozi katerega satelitov ne bo možno več izstreljevati v višje orbite. Najprej smo zasvetili površje Zemlje, potem morje, potem atmosfero in zdaj bomo pač, dokler sežemo do višine, dokjer lahko bomo zasvetili tudi orbito, tudi vesolja, in orbito okrog Zemlje. Obenem megakonstelacije satelitov močno svetlobno onesnažujejo nebo. Seveda pa je verjetno največja nevarnost ta, da nekako vesolje postane nenadzorovani divji zahod. Nenadzorovani divji zahod, tudi z vsemi temi sateliti, nam močno otežujejo vsa opazovanja v vesolju, posebej s tistimi, ki jih upravljamo iz Zemlje, kajti ti sateliti močno osvetlijo, če lahko tako rečem, nebo in so res v bistvu kar nadloga za nas. To bo za vse ljudi na Zemlji uničilo to njihovo naravno dediščino tega zvezdnatega neba, to spokojnost. Tem se ne bomo mogoče skriti nikjer na Zemljini površini. In je vprašanje, če si kot človeštvo to res želimo, neko tako naravno vrednoto izgubiti. Po drugi strani pa, ne vem, če hočemo živeti neki prihodnosti Star Treka, je to neka cena, ki jo bo treba plačati in se mora pač družba kot celoto odločiti. In če želimo, da nebesni svod ostane nedotaknjen tudi za naše zanamce, opozarjajo strokovnjaki, jo bo treba zaščititi kot naravno dediščino človeštva, določiti temeljna pravila igre. Predvsem pa se zavedati, da tudi ko gre za raziskovanje in osvajanje vesolja, meje mogočega nikakor ne smejo postati meje dovoljenega. Poglejmo še v nadaljevanju.